Danes v novicah med drugim. V Špaji dolini čakajo na okoljevarstveno dovoljenje za drugo fazo odlagališča. V Brežicah začetek obnove železnega mostu čez Krko. V sredo se začenja Evropski teden mobilnosti. Dobar dan in dobrodošli v ponedeljkovih novicah. Tokrat ne začenjamo pri ravnanju z odpadki. V javnem komunalnem podjetju Grosuplje, ki deluje na območju občin ustanoviteljic Ivančna Gorica, Grosuplje in Dobre Polje, delno pa tudi v občini Velike Lašče, opravljajo 13 dejavnosti. Med tremi največjimi je ravnanje z odpadki. Ta čas pridobivajo okoljevarstveno dovoljenje za drugo fazo odlagališča nenevarnih odpadkov v Špaji dolini. Odlagališče v Centru za ravnanje z odpadki Špaja dolina obratuje od leta 2001 in je bilo zastavljeno v štirih fazah. Trenutno je v teku prva faza. Trenutno imamo še prostora nekje za 3000 ton odpadkov in računamo, da bomo ta volumen zapolnili do konec letošnjega leta. Za prvo fazo jim okoljevarstveno dovoljenje poteče konec leta. Na to bo na vrsti druga faza, v sklopu katere bodo lahko v Špaji dolini odložili še okoli 200 tisoč ton odpadkov. Količine odpadkov, ki se odlagajo, so bistveno manjše, kot so bile v preteklosti. In sicer, če smo odlagali pred 10 leti še 10, 11, 12 tisoč ton odpadkov letno, jih danes samo še 2 do 3 tisoč ton. Slediti bi morali še tretja in četrta faza, a glede na zdajšnje količine odloženih odpadkov ocenjujejo, da sploh ne bosta potrebni, dodaja. Po gospodinstvih namreč ločeno zberajo približno 70% vseh odpadkov. Pripravili smo vso potrebno dokumentacijo za izdajo okoljevarstvenega dovoljenja. Vlogo smo oddali pred približno enim mesecem in računamo, da bo rešena nekje do spomladi naslednjega leta. Sicer pa so v Špaji dolini v zadnjih letih zgradili tudi nekaj nadstrešnic za skladiščenje ločeno zbranih odpadkov, konec leta pa bo stekla še gradnja pokritega skladišča. Na tem območju se nahaja tudi podjetje Retal, ki se ukvarja z obdelavo infektivnih odpadkov. To podjetje se bo potem, ko bomo na tem mestu gradili skladišče, prestavilo na drugo lokacijo. Se pravi, namreč to skladišče bo v velikosti 48 metrov krat 17 metrov. V Špaji dolini sicer odlagajo in zbirajo odpadke iz 15 tisoč gospodinstev oziroma od 45 tisoč prebivalcev. In kaj je novega v Posavju? V Brežicah nadaljujejo z drugo in zaključno fazo projekta celovite obnove mostov čez Savo in Krko. Dopoldne je namreč brežiški župan Ivan Molan z izvajalskim podjetjem podpisal pogodbo za obnovo mostu čez Krko, ki naj bi bila končana do 30. junija prihodnje leto. Železna mostova čez Savo in Krko povezujeta dva dela občine. Zgrajena sta bila leta 1906 v času Avstro-Ogrske in predstavljata pomemben simbol mesta. Potem, ko so most čez Savo že obnovili, je zdaj na vrsti še most čez Krko. Vrednost obnove slednjega in dela mostu, ki poteka po kopnem, je 1 277 000 evrov. Sam jekleni most je potrebno sanirati vsa vozlišča, ki so dotrajana, kar pomeni, da bomo s pomočjo notranje konstrukcije sam most prozdigljali in potem pričeli z sanacijo samih vozlišč. Predhodno se bo seveda odstranil asfalt. Tukaj je predvidena tudi zamenjava ABE plošče in izvedba, se pravi, celotne AKZ zaščite zgornje konstrukcije. V prvi fazi so obnovili most čez Savo, prenovili pa so celotno nosilno konstrukcijo, zamenjali vsa vozlišča, uredili odvodnjavanje, postavili hidroizolacijo in celoten most prebarvali. Dolžina obeh mostov sicer znaša 180 metrov. Sigurno bo to ena večjih investicij v občini Brežice, saj bo skupna vrednost mostu čez Savo in pa Krko skoraj 2 400 000 evrov. Investicija bo popolno financirana iz občinskih sredstev. Prometna vez, ki jo predstavljata mostova, je za brežiške občane zelo pomembna in jo v času obnove, ko je zaprta, močno pogrešajo.
Ta povezava, da si izogneš tistom enemu oskemu delu med Brežicami in Krško vasjo, ne? Tako da ljudje to res pogrešajo in jaz verjamem tudi, da bodo izjemno, izjemno veseli, ko bodo lahko spet svobodno šli na ta dva mostova. Po obnovi bosta mostova pretežno namenjena pešcem in kolesarjem. Se pa pogovarjamo še tudi o tem, da bi ostal odprt tudi še za osebne vozila, vendar samo v določenem času, predvsem takrat, ko je največ vozil gre iz mesta. Dela, s katerimi začenjajo že ta teden, so odvisna predvsem od vremenskih pogojev. Če bodo šla po načrtih, izvajalec zagotavlja, da bo obnova do konca junija prihodnje leto končana. Vsako leto med 16. in 22. septembrom poteka Evropski teden mobilnosti, letos pod geslom Izberi čistejši način prevoza. Vsako leto se tej akciji s številnimi dogodki in projekti pridružujejo tudi v Novomeški občini. V Novomeški občini želijo izpostaviti trajnostno mobilnost kot posebno vrednoto lokalnega okolja. Vemo, da to ima veliko pozitivnih učinkov, ne, tako na zdravju samih občanov, na kvaliteti oziroma skrbi za okolje. Na koncu pa seveda s tem tudi razvijamo neko kvaliteto širšega okolja, v katerem bivamo in delamo. V okviru spodbujanja trajnostnih prometnih ukrepov je v Novem mestu na voljo sistem za izposojo koles Gonam s 15 postajami in 75 kolesi. Za marsikoga sta najboljša prijatelja Rudi in Leon. Slednji je električno vozilo, ki prevaža občane po upravkih v mestnem jedru, na dan prepelje 40 do 50 potnikov. Torej, Rudi pokriva, je že kar znan in pokriva neke specifične potrebe, mogoče starejše populacije, posebnih ciljnih skupin, ki so overani nekako ali pri gibanju ali pri mobilnosti. In Rudi prevozi na dan po 5 oseb, tako je nekako dimenzioniran, skratka ali po upravkih nekih posebnih ali k zdravniku. To jesen se v Novem mestu obeta sistem souporabe vozil, kar pomeni, da si bo lahko električna vozila delilo več uporabnikov. Seveda je dobro zato, ker ta vozila ne stojijo, niso mrtvo parkirana in zasedajo predstavljajo nek stoječ promet, ampak si jih deli več uporabnikov, s tem si seveda vsi skupaj znižujemo stroške zaradi elektromobilnosti, pravzaprav je to seveda tudi pozitivno za okolje. Sicer pa v sklopu Evropskega tedna mobilnosti tudi letos omogočajo brezplačno vožnjo z mestnimi avtobusi, že četrto leto zapored poteka projekt Pešbus, novost pa je kampanja s kolesom ali peš v službo. Tri velika podjetja so se odzvala, to so Krka, TPV in Roletorstvo Medle in na ta način seveda posameznike spodbujamo k temu, da tudi trajnostno mobilnost izbere kot svoj način prihoda in odhoda z dela. Kot vsako leto bodo tudi letos Evropski teden mobilnosti zaključili z dnevom brez avtomobila. V prometu ostajamo tudi pri naslednji novici. Kljub oteženemu zaključku minulega šolskega leta so številne slovenske osnovne šole dokazale, da je kolesarska varnost otrok nadvse pomembna. Osnovna šola Bršljinc je tako v sklopu programa Varno na kolesu in razpisa, namenjenega učencem od 1. do 9. razreda, prislužila glavno nagrado – servis koles za vso šolo in širšo okolico. Obenem so pripravili kolesarski dan za petošolce. Učence 5. razredov namreč v tem šolskem letu čaka kolesarski izpit, zato so svoje spretnosti preizkusili na poligonih. Pri prvem poligonu smo imeli učiteljico Tino, pri drugem poligonu smo imeli bolj zahtevno, pri tretjem smo se igrali med dvema ognjima, pri četrtem smo pa imeli učiteljico Matejo in je bil najbolj zahteven poligon. Najlažje mi je bilo, ali smo se igrali med dvema ognjima, najtežje mi je bil pa tale poligon, tle, ker si mogel pač z eno roko prijeti pa pol. Dati na naslednji. Tudi doma kolesarim, zato mi je kolesarjenje všeč. Torej, že kome čakaš na kolesarski spit? Ja. Program Varno na kolesu letos že 9. zapored združuje šolarje po vsej Sloveniji. Doslej je pri projektu sodelovalo 26 tisoč mladih kolesarskih navdušencev iz več kot 250 osnovnih šol, petkrat tudi bršljinski šolarji. V sklopu tega projekta je, da raziskujemo varne in nevarne kolesarske poti, učence pripravljamo na kolesarski izpit in jih spodbujamo k čim bolj varnemu kolesarjanju.
Učenci raziskujejo varne in nevarne poti okoli šole, to beležijo in posredujejo na občino. Predlagali smo veliko stvari, da bi se uredilo kolesarske poti v okolici šole, vendar so nam na občini sporočili, da je to malo bolj zahtevno zaradi infrastrukture in pa tukaj nad vrtcem naj bi uredili kolesarske poti. Oznake so postavili, dodaja, upajo pa, da bodo nekoč dobili tudi enosmerno cesto. Letos praznuje 30 letja vinogradniško-turistično društvo Čatež pod Zaplazom. Ob tej priložnosti so pripravili slovesno prireditev z odprtjem nove vinske kleti, naša medijska hiša pa je prejela priznanje za dolgoletno spremljanje njihovega dela. Sprva je društvo štelo 13 članov, danes jih je več kot 200. Prvo desetletje delovanja so zaokrožili z odprtjem vinogradniškega doma, 30 letja pa z novo vinsko kletjo. Pred 10 leti se je porodila ideja, da naredimo zadaj za društveni dom vinsko klet. 2016 leta smo pridobili gradbeno dovoljenje, izkopali gradbeno jamo in takoj smo pričeli z deli. Ureditev kleti so vinogradniki vložili prek 2000 delovnih ur. Za material pa so prek lokalnih sponzorjev in občine Trebnje zbrali več kot 70 tisočakov. Novo pridobitev je odprl predsednik državnega zbora Igor Zorčič, ki je ob tem spomnil na prvo desetletje pobratenja z vinogradniško-sadjarskim društvom Poljčane. Sodelovanje društev v dveh različnih vinorodnih dežel pomembno vpliva na izmenjavo izkušenj in na dvig kvalitete pridelave vina in nasploh našo vinsko in vinogradništvo ponudbo nasploh. Sodelovanje je osnova za dvig kakovosti ne samo v vinogradništvu, ampak nasploh v državi, je še dodal. Za konec pa še k pestremu dogajanju v Dolenjski prestolnici. Urbano dogajanje se je zopet vrnilo na novomeški glavni trg. Po uspešni lanskoletni premieri so imeli organizatorji tokrat veliko več dela, da so zopet pripravili ta edinstveni dogodek, številni obiskovalci pa so vnovič pozdravili razgibano dogajanje na osrednjem novomeškem trgu. Organizatorji so tudi letos poskrbeli za raznoliko ponudbo za različne okuse. Za lačne in žejne so združeno poskrbeli znani novomeški gostinci ter destilarji iz celotne Slovenije. Lepo mesto, mislim, da je velikrat tu. Ljudje so prijazni, mislim, imamo fajn. Naša zgodba z živnom se je začela pred približno 2 letami v našem rojstnem kraju v Rogaški Slatini. Smo bolj mlada ekipa. Na trgu se je odvila že tradicionalna povorka mestnih godb. Pobuda za njo pa je prišla prav strani novomeške godbe. Kljub korona krizi smo vseeno speljali ta dogodek. Na žalost iz tujine godbe smo mogli odpovedati prav zaradi same situacije, ampak vseeno so se pa slovenski, se pravi iz Kopra in iz Laškega, vrh nad Laškem in steklarska godba so se pa odzvali našemu povabilu, pa smo pripravili, kljub temu smo pripravili neko srečanje oziroma našo novomeško zgodbo. Manjkalo ni niti plesa, saj je vsako polno uro plesni studio Novo mesto poskrbil za nastope pred mestno hišo. Zdaj že kar nekaj časa nismo nastopali za nobenega, tako da lepa priložnost, da se zopet pokažemo Novo mesto. Jaz si tako podpiram take zadeve, zato smo tudi pristopili k festivalu, tako da bomo danes popestrili ta dan. Organizator Zavod Sitola je prilagodil program tako, da so zadovoljili vsem zahtevam NIJZ in tudi letos kljub koronavirusu lahko izvedli prireditev v malce drugačni obliki. Prvotno je bila načrtovana za september. Čim se je odprlo nazaj na 500 ljudi, smo šli pač v neko pridobivanje pač papirjev, za želje, ja, da speljamo. Lani smo štartali, feedbacki in meščano in vseh, ko so sodelovali, so bili lepi. Tako da smo prilagodili celo zgodbo, ampak glede na to, da se je trg že zdaj napolno pred večerom, mislim, da pač so ljudje žejni nekega dogajanja. Dogodek je potekal tudi v sklopu praznovanja 100. obletnice novomeške pomladi, ki so jo obeležili predvsem ulični umetniki.
Sodeč po pestrem dogajanju v naših občinah smo se, kljub naraščanju števila okuženih s COVID-19, z virusem nekako naučili sobivati in tako je prav. Naredite si lep večer in srečno.